Friedrich Nietzsche je tisto ime, ki se ga izmed vseh zares največjih imen filozofskih mislecev največkrat povezuje z glasbo. Upravičeno. Nietzscheva filozofija se je namreč v veliki miri razvila kot komentar k glasbi. Še več, v zgodnji fazi svojega filozofskega razvoja je Nietzsche, ki je samega sebe takrat opisoval kot glasbenega Sokrata, svoj celoten filozofski pogon dojemal kot nekakšen dodatni podporni steber Wagnerjevega projekta Gesamtkunstwerk. Pri čemer je Nietzsche nedvomno šel dlje, kakor sam Wagner. Saj je začel ustvarjati in konceptualizirati radikalno vizijo nove Nemčije, ki bi po njegovem morala biti kot država utemeljena na silovitosti duha nemške glasbe. Grki so iz duha glasbe ustvarili klasično tragedijo. Na Nemcih ne bi bilo, da iz glasbe ustvarijo državo. Bismarcku ni Nietzsche nikoli odpustil, da se je nemška združitev na koncu le odvila po politični poti. Iz neke povsem druge smeri bi torej lahko dejali, da so z glasbo povezani tudi prvi znaki megalomanije, v kateri se je ta mislec na koncu tragično izgubil. Sledil je znameniti prelom z Wagnerjem po prvih festivalskih igrah v Bayreuthu. Največja kriza Nietzschevega življenja, a tudi nekakšno ponovno rojstvo in preporod njegove misli, tudi tiste povezane z glasbo. Kot enega pomembnejših dejavnikov nastanka svoje filozofske mojstrovine, dela Tako je govoril Zaratustra, je izpostavil hitro spremembo okusa v glasbi, samo delo pa je večkrat opisal kot simfonijo. Prav v ta čas okrevanja po prelomu z wagnerijanstvom pa datira tudi nastop še enega, povsem novega in odločilnega momenta v Nietzschevi filozofiji. Nietzsche je obsedlo tisto, kar je kasneje s precejšno previdnostjo poimenoval misel večnega vračanja enakega. Dramatični nastop te misli ob jezeru Silva Plana pa je sovpadal z nekim nič manj dramatičnim problemom. Nietzscheja je namreč skupaj s samo mislijo večnega vračanja popadla tudi slutnja, da je ta misel neubesedljiva. In sicer ne preprosto v smislu, da je ni mogoče spraviti v govorico, temveč prej obratno. Preganjal ga je pristen strah, da samo njeno ubeseditvijo to misel nemudoma potlačimo v pozabo. Mislim, da ne smemo prezreti te vzporednice. Skozi Nietzschevo mišljenje teče dvojen tok neubesedljivega. Po eni strani je njegovo mišljenje vse skozi prežeto z glasbo, katero je Nietzsche nič manj kot filozofijo razumel kot mišljenje, le da kot obliko mišljenja, ki poteka skozi semiološko govorico afektov. Na drugi strani misel večnega vračanja, za katero je bil prepričan, da lahko preživi in se razvija, le če jo na nek način zadrži v neznosni napetosti tik pod pragom njene ubeseditve. V Zaratustri, tej simfoniji, ki naj bi po njegovih besedah v celoti govorila o misli večnega vračanja, ta misel sploh nikoli ne nastopi v obliki enoznačne filozofske teze. V resnici bi prej, kot da to delo govori o misli večnega vračanja, morali dejati, da sama misel, ne da bi se pri tem pustila ujeti govorici, delo kot celoto pretvori v pretok svojega lastnega izraza. Morda se s tem vsaj deloma nakaže neka možna smer razlage Nietzschejeve izjave, da Zaratustra morda sploh sodi k glasbi. In seveda, tu je vprašanje Nietzschejeve glasbe. Ta je velika enigma. Poznamo jo, tu je, pred nami je, obstajajo notni zapisi, različne izvedbe, a uhaja vsaki oceni, vsakemu vrednotenju. Nisem zasledil zapisa, v katerem bi pisec, kritik, muzikolog ali filozof izrazil enoznačno navdušenje nad Nietzschejevo glasbo. Tudi ko sva v zvezi z dogodkom, ki je pred nami govorila z bratkom Bibičem, sva se strinjala, da je ta glasba zlasti presenetljiva in izven vseh okvirov, ki bi omogočili njeno jasno oceno ali njeno jasno umestitev.
Gotovo je del te težavnosti ovrednotenja Nietzscheve glasbe treba pripisati prav dejstvu, da jo je Nietzsche snoval in dojemal tudi kot element svojega filozofskega mišljenja. V kontekstu dogodka, ki sledi, je zato še zlasti zanimivo vedeti, da je Nietzsche sosledje kompozicij, himna prijateljstvu in himna življenju, ki jo bomo spoznali v interpretaciji Saše Vollmayerja, dojemal prav kot del procesa nastajanja svojega Zaratustre. A kar se tiče enigme Nietzscheve glasbe, v duhu njegove teze, da mora biti umetnost namenjena umetnikom, bomo njeno skrivnost prepustili dekonstrukciji glasbenika. Sam pa bi to svojo kratko ekspozicijo na koncu vendarle prepustil besedam tega velikega filozofa. Citiram, tako je govoril Zaratustra, poglavje Nagrobna pesem. In nekoč sem hotel plesati, kakor še nikoli. Hotel sem odplesati čez vse nebo. Tedaj ste mi pregovorili najljubšega pevca in takoj zaokrožil grozljivo zamolkel napev. O, kako mračen rok mi je trobil na ušesa. Morilski pevec, orodje hudobije, najbolj nedolžni. Že sem stal pripravljen za najboljši ples. Tedaj ste mi svojimi glasovi umorili zanos. Samo v plesu znam povedati prispodobo najvišjih stvari. In tako mi je najvišja prispodoba obtičala v udih neizgovorjeno. Dodajmo, sredi zamolklega odzvena preloma med besedo in glasbo, kljub vsemu bliskim prva črka novega singularnega izraza.